takrat so bili časi, ko ni bilo diskotek. Radio je imel zelo, je bilo malo, gramofonov še manj. Avtomobilov z notri, da vem, stereo aparaturami tudi ni bilo, da imaš neko haubo party. Takrat se je čakalo en teden, soboto, da priješ na ples in greš potem, in to že ob 6-7 zvečer, 10 je bila ora legalis že zaprlo. Ne? Mi vsi nekako slutimo, da muzika ne more spremeniti sveta, ne more ga poboljšati. Ne? Pravijo, da je edini inštrument, ki je lahko spremeni, je policijska piščalka. Ne? Kljub temu pa moramo probati, če pa ne probaš, da bi ga spremenil, pa tudi ni vredno. Ne? Moraš vse probati. Ne? Tako da... Kakšni slavni skladatli iz, ne vem, 17., 18., 19. stoletja, so bili nedvomno tarča politike za doseganje pač njenih ciljev. Ne. Rock and roll, ki se je v bistvu nekako začel kot začetnik rock glasbe, je bil upor mladine proti v bistvu establishmentu oziroma proti načinu življenja takratnemu in tako naprej. Se pravi, da je bil v osnovi osvobajanje nekega novega, mladega vala povojnega, ne, recimo predvsem mladih. Pa sama glasba, mislim, muska, ne, torej toni v ritmu in melodiji, ne nos nobenega sporočila, ne referira na nič, ne, je zgolj izražanje nekih čustv, nekih občutenj. Ne. Politična lahko postane šele takrat, ko prepopaš en tekst gor, ki je političen. Ne. V 20. stoletju, ne, se je pojavil džeza, popularne glasbe, je pa glasba postala odprto nosilka sporočil in idej, ki so dejansko spremenile svet. Ne. V 50-ih se je v bistvu začel, ne, pa pol že v 60-ih je to močno ratal, najstniki torej. Tega pojma prej ni bilo, ne. Prej so bila, je bila neka mladina, ki je bila vzgojena, da seveda hodi v šolo, pomaga doma, ni imela v bistvu neke svoje muske, uporništva, tudi bolj mal do poroke in potem idemo dalje. 65. leta, ko smo mi začeli s to za njih takrat dekadentno glasbo, so, je bilo moteče zato, ker smo vezali več mladine kot pa komunistična partija. In so nas zelo opazovali, kaj delamo, kdo se druži z nami, kdo prihaja na naše prireditve, koncerte, plese. Punce začele mini krila nositi, Elvis je plesal tiste kvazi seksi plese, ki so ga snemali pol sam do pasu, itd. neka seksualna revolucija pred še ono hipijado. Ne. Začelo pač obdobje hipijev, protest proti vojni, vojni v Vietnamu, vojni še sploh proti vojnom. In so potem videli, da nekako smo bili verjetno trn v peti, pa so rekli, no, zdaj bomo poslali fante malo v vojsko, da bomo dali na razen in so nas poslali na vse 4 vetrove, kaj je tle po celi jugi. Rock je bil popularna glasba, rock je bil glasba za zabavo, za presa. Ne? In kaj je punk vam prišel, mi nismo punka doživljali kot glasbo za teženje. To je bila glasba za zelo dobro zabavo in takrat smo hodili v disco favi in tam se je plesali na punk. Če politika vse, kar vpliva na naše življenje, je v bistvu politično, je tudi zame glasba pač del te politike, kakršne koli pač je. V prvih intervjujih sem vedno poudarjal, da smo bolj socialni kot politični, ker je bil ansambl Pankrti vodeč v teh nekih političnih idejah in nosilec nekih, nekega novega vetra. In če zdaj govorimo o Pankrtih, mi smo pač delali glasbo, ki je bila usmerjena k temu, da gre ljudem na živce. Ne? Tako da ne lažje bilo iti na živce ljudem v poznih 70-ih letih s politiko, ne? Ker je bila ne bil tabu tema. Ne? Ne pomembno pa to zdaj, da je nas politika kaj zelo zanimala, ne? Ker nas ni. Vseeno je bilo nekako kontrolirano to, vendar ni bilo diktature direktno. To je to, morate delati, vedno mahati zastavcami in rotice, robene in čepice od titolke na glavi. To smo spremenili mi takrat. Res je bilo tako obdobje in smo bili med prvimi,
prvi boy band v bistvu na tem ozemlju. Mlada dekleta, mladina je bila za nami in so posod uživali in nadeli. Kot lačni Franc imeli že pridevnik in ime, ki je bil neustrezen. Ne? Se pravi, v Jugoslaviji ni bilo lačnih. France je pa že generalmajster nagnal iz Jugoslavije. Mislim, da so nas intelektualci zagrabili zaradi tega, ki smo bili prvi, ki se nismo na smrt bali režima. Ne? Dejansko to, kar so ljudje poti govorili, smo mi potem začeli na glas delati. Ne? In je nastala neka punkovska scena, kjer so ljudje vsak dan v življenju kazali, da so drugačni. Ne? Moramo upoštevati, da leta 77 v Sloveniji ni bilo enega disidenta. Bili so samo ljudje, ki so po svojih stanovanjih govorili, da so proti. Ne? Jaz sem svoje ideje zavijal v dvopomenskost. Se pravi, moje pesme si lahko poslušal politično, pa ne politično. Ne? Ne mi dihati za ovratnik je bila pesem namenjena režimu. Je bila pa tudi ljubezenska samba, recimo, če bi kdo hotel. Ne? Tako da, ko se Rdeče zvezde šivala, bilo je nekaj izrazito čustveno stanje mlade krave, druge največje slovenske živali. Je bila pesem, pri kateri so vsi potem vprašali, katera je pa prva največja slovenska žival. Ne? In jaz sem pač takrat pojasneval, da je bilo včasih, smo rekli, da če je nekdo v neki partiji na visokem položaju, da je velika živina. Ne? In mi smo imeli eno tako v Beogradu, ki je bila tudi zelo nevarna in se s tem ni bilo pametno igrati. Ne? Vedno takrat, ko smo na radiju snemali, takrat zdaj smo vene besedili besedilo Bog, na oltarju Bog denar in se mora Bog prečepati. Ne? Bog nismo biti notri. To je tako, isto kot je bilo v JLA ali pa vsake take hierarhije. Tisti spodnji, ki se bojijo za zice svoje, tisti delajo cenzure, razumeš? Ne? Ovi mali uradnički, ne? Tisti uredni glasbeni, ki se bav za svoj rit, je meni prečetal Bog. Ne? Pa če bi mi dali Bog, pa ne bilo nič. Ne? Tako je to s temi cenzurami. Mi smo hodili na te družboslovne fakultete, ne? Ampak in te je bilo jasno, da kakšne politične karijere pa namo naredi s to musko. Na drugi strani smo tudi videli, da v zapor pa tudi ne bo šlo. Ja, čeprav pazi, ne? To je bilo prva tri leta. Ne? Po teh treh letih se je pa začel punk preganjati. Ne? Pokaj France popite enkrat ugotovo, da punkari bruhajo po socializmu, ne? Se je pa začeli predvsem mularijo preganjati. Ja, ne? Ja, nas so pustili na ver, ker smo bili pa starejši kozli in so vedeli, da z nami ne morajo tako manipulirati. Ne? 15-letniki so pa zapisali, pa predlipali. Mislim, takrat je šlo na nož, ne? In če se takrat ne bi pojavila Zveza socialistične mladine, ki se je postavila na stran panka, ne vem čisto točno zakaj, ampak se je, vprašanje, kako bi se punk naprej dogajal. Ne? Posle pa ta podporna komunistična organizacija odločila, da bo podprla punk proti partiji. Ne? To je pa spet en presedan, ki ga pa nikjer drugi v Jugoslaviji ne bi mogli biti. Ne? Slovenija je dejansko specifična potem. Se spomnim, edin, da so mi razlagali, da je danje posnamen z Beltniško bando Lili Marlen, ki me bodo zaprli. Ne? Ker Lili Marlen ni bila glih dobrodošla. In urednik televizije Slovenije je v 70-ih letih bil premeščen na drugo delovno mesto za leto dne, za dve, ker je zavrtel pomotom Lili Marlen. Bele srajce in kravate, mi vas volimo. Kar je pa v tistih časih Jugoslavije imelo tudi drugačen pomen, ne? Skozi srbo-hrvaški jezik, ne? Mi vas imamo radi. Ne? In je bila to ena, radio študent je začel, takrat je prišel iz free jazza, to je bil najbolj salto mortale, največji sam. Salto mortale. Je bilo to. Prej sem govoril, da je punk nacističan, da se to absolutno ne sme vrteti. Potem je Igor Vidmar to vrlo na glavo. Ne? Ampak to se lahko samo v Sloveniji zgodilo, nikjer drugje. Posod druge v Jugoslaviji so imeli novi val od začetka. Ne? Noben je imel punk bendov. Še punk bendi, ki so prišli iz Jugoslavije, so gravitirali pol na Slovenijo. Rečemo, Reška, istrska scena je v bistvu živela od Ljubljane, ne od Zagreba. Ne? Se mi zdi, da je bila to bolj neka pot Iztoka Turka, ki je pač se veliko družil z Laibachi, ki pa, kot vemo, so bili
politični bend. In je neke te vzorce prenesel tudi v video seks. Da... Nas je bilo pet, če bomo dobili 7 sekretarjev, bolj bom jaz kot šef benda dobil 2. Ali pa 3. In v resnici je pa to eno tako zlato jabolko, da ga prestižna nagrada, moram priznati. Smo pa bili, ja. Takrat smo bili vsi v bistvu politično angažirani, ne glede na stil skoraj, razen narodnakov. A še to ne, če se vrnem, da seksu, mi smo v bistvu, nismo direktno se tako kot, ne, nismo o političnem songu govorili, mi smo imeli pač bolj te neke tabuje, ki so takrat bili, ne vem, homoseksualnost, samomori, ki vemo, da smo Slovenci narod samomorilcev in podobne teme, smo jih tako nekako zavili v ta nek sladki pop z nekim tem nedolžnim imidžom, ampak teme, besedila, ki sem jih jaz prepevala, so bila pa v bistvu zelo kontroverzna in že samo ime benda je takrat rušil neke tabuje. Ne, provokativen, video... ja. Ja, je bil provokativen, ne, video seks. To sem se ta, kada vas pomisliš, ne, kaj je bilo recimo v tem trenutku v Sovjetski zvezi, na Poljskem, Mačarskem, in to je bilo res čist zabetoniran še, ne, v bistvu, ne, tam so bili neki bendi, pa to, tle se je pa veliko tem odpiral, v bistvu zelo modernih, ne, zelo je bilo že nekako, tako smo rekli, malo smo caplali za tisto svetovno zgodbo, ampak smo pa že kar lovili teme od tabujev do upora proti politiki. In to je tudi imelo svoje mesto, tudi v medijih, konc koncev, ne. Drugi je bilo to vse prepovedano, rečemo v tem vzhodnem bloku, pa da so to dopuščali kot ventil, mi smo svobodna družba, malo so šli na to žogo, ne. Tako da ni bilo vse tako zaplankan, ko hočejo danes prikazati, ne. V bistvu se danes veliko manj, ja. Pravzaprav dogaja tega. Jaz sem zelo veliko komadov, ki je takrat v 80-ih nastal, bi zdaj zelo težko šli skozi v medijih. Sploh v nekih takih mainstream medijih, ne? Jurok misija, ne, je pač bila moderna ideja, ki je pač prišla iz Wembleya, pa tistega koncerta Band Aida, ne. Potem so pač še posamezne države delale svoje. Če bi ne bi bilo republiškega ključa, midva za njo Rupel ne bi prišla tja, tisto prerivanje tistih nabranih zvezdnikov, večjih in manjših. Je bilo treba nekako uravnotežati to, veš, mora biti iz vsake republike kdo, ne? Saj dva mogoče. Sicer nisva imela glavne vloge, ne, ampak... Sta bila pa zraven, ja, tako. Da ne bo za denarjeka, zakaj ni bilo Slovencov. Denarjeka, zakaj pa ni bilo nobenega Slovenca. Ja, itak. Tam so se delale frizure, so se prerivali za pozicijo, da ne vem kaj vse. To je bil beograjski projekt in pol v pesmi pojejo Beograjčani, ne. Nikad ne boj se, s tobom neko je, ko želi ljubav da ti da, nekaj v tem smislu. Ploča Bogovi novce apsolutno opisuje, je vpeta v tisto realnost. Takrat se je toliko dogajalo, toliko... Zrak je bila takšna atmosfera, da se apsolutno čudo, da se nekaj dogaja. Pa ne samo odcepitev, ne. Vse to rahlanje tega sistema enosmernega, ne. Mislim, vse to, vsak dan se nekaj zgodilo, nekaj, da se je bolj odpiralo, da je bilo vse, bilo, mislim, kreativnost je popolno odrače kot zdaj, ne. Vse je bilo v zraku, kreativnost, vse je optimizem bil v zraku, skozi je bilo boljše, razumeš, ne. Je bilo tle veliko, veš, Sovražnik ne spi, recimo, on toli političen song, od Višine se zvrti, on kva je, smeti bom odnesel, veš, pa to, ja. Vsi ti teksti so imeli neko to, bi rekel, politično noto, ne, ali pa bi rekel, so črpali iz tistega časa. Eni so celo realno stanje z rahlim odmikom, oče. Humornim ali ironičnim ali ga tak, eni so pa pele, kak ti je zved, naprimer, ena verzija je bila, da je en band naredil verzijo Jugoslavija, ampak je besedilo za Slovenija,
Ešte, to, je bilo, to je bila težka akrobacija, ne vem, če poznaš to, to, to ven ne poznaš, ne, no vidiš. Tako da, smo tudi z različnih strani gledali na, na, na družbeni dogodek, tako ne, nismo vsi z iste plati gledali, ne. Ko smo mi imeli komade v Sloveniji, recimo, ne, na prvih dveh platah, to je bila ena sama zajbancija, to je bilo v bistvu z teh naših šek in navad smo se norca delali, ne. Polka kraljica, Valček, naš je kralj, bla, bla, bla. Ljudje so pa to zelo zares. Ne, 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 to je bilo v bistvu joke. Samo milijon, ki je nastal, smo ga mi mislili dati na, bila še LP, na B3. No, pa je pokojni Tomo Perc z radija Slovenija prišel v studio, ko smo dokončavali ploščo. Ko da je malo slišen, kva delate, ne. To, to, to je bilo še tako sam posnet. Ta komad. Ta komad dajte takoj vnaprej zmiksati in če ga utemeljili, mi ga prineste na radio. Bilo je pa že, a veš, tisto drkarjenje v jugi pa to, ne. In mi smo še lepo delali, ta komad je v pravem trenutku bil na pravem mestu. Ni bil pa namensko delan za to. Delač od tega, ne. Če veš, danes smo se odcepili, to je bilo 4-5 let prej, ki je to nastala, veš. Ko smo igrali v Hali Tivoli, so ljudje prišli za stavom, pa so zvezde vnarezali, veš, koliko je bilo v Romuniji, pol modern, pa tako, veš. Tako da so že bile, že tlel malo, ne, mi smo to pol še le dojeli. Sam nam je bila bolj vse skup za jebancje, pa pa smo ratali nekak nek političen band s tem komadom, ne, v bistvu, ne, in smo pač to vlogo pol tudi igrali, ne. Ker nismo imeli pravzaprav nobene izbere, mi smo pa zdaj mogli reči, pa še mi se pa še z tega zajebamo. No, in takrat je potem zdravnica dobila, v bistvu je, je, je režim naredil največjo možno uslugo, da jo je prepovedal, kar pomeni, da je postala popolnoma največji hit, popularna, vsi so jo peli in vrhunec recimo tega obdobja je bil tam 86, 87, 87, Hala Golovec, Celje, koncert in seveda takrat je bilo treba poslati tekste na policijsko postajo, se pravi postajo ljudske milice, dva meseca pred koncertom v branje. Na osnovi tega dovolenja si potem sploh dobil dovolenje za koncert in tako naprej. In tam so nam namignili, da ne bi, naj ne bi peli Praslovana in Zdravnice. In bila je polna dvorana, mi smo imeli te dve pred zadnjo in zadnjo. Ko je bila, ko je bil na vrsti Praslovan, so se prižgale luči in so prišli noter miličniki s čeladami, s ščiti, s palcami, so se postavili za nas, pa ob strani, tako zglavnem, takrat je bilo, ne vem, ne vem, kaj bi se zgodilo, ne. In potem je se je zgodila spontana zadeva, namreč Praslovan smo začenjali s harmoniko, ne, in je Zoran zaigral taradadad in je publika zapela obe pesmi. Jaz sem bil tiho. Jaz smo se gledali tam, jaz se nisem pel, tam je pisalo, da ne smemo pet. In nismo je peli, publika je pela. Po nastopu Miloševiča, ne, in ni bilo več nobenih iluzij v tem, da bi lahko ta država trajala, pa vsi smo imeli že poln kufr nekega tazga avtoritarnega režima. Pokaj pa do demokracije prišlo, se je pa začel kazati, ne? Aha, ta je tak, ta je tak, ne? Ta je bolj mainstream, ta je bolj desen, ta je bolj lev. Ne? Tako da, če govorimo o četverici, ne, in rečemo tem prizadevanjih za njihovo izpustitev, ne, smo vsi naivno bili na strani tega, ne, nihče ni razmišljal o tem, kakšna so morebitna ozadja. Ne, jaz mislim, da bi to naredilo v bistvu še enkrat, ne. Tudi če bi, tudi če bi vedel, kaj se zdaj spletel. Ker takrat je bilo, dejansko smo čutili, da, da je bilo dost, ne. Hec je v tem, da recimo za slovensko državo so punkeri naredili bistveno več kot pa narodno zabavni ansambli, ki so se skrili v mišje luknje takrat. Ampak danes so vseeno narodno zabavni ansambli tisti, ki so nosilci, naj bi bili nosilci slovenske narodne identitete. Ne? Tisti, ki imajo prime time v medijih.
In zaintrigiralo me je pa to, da sem na prekmorskih veselicah zmeraj poslušal samo gorensko harmoniko, nič drugega. Ne? Pa se smislim, mi imamo pa vse one violine, vse one cimbale. Ne? Tako da je že to bilo nekšo politično dejanje. Ne? Poleg tega, to je bilo politično dejanje pod ena, pod dva je pa bilo zato, ker sem jaz bil del zelenega gibanja, zelene stranke, ki se je takrat ustanavljala in smo rabili en band za igranje na predvolilnih shodih. In to je bila ta Beltinška banda. Tako da Beltinška banda je absolutno bila politični projekt. Pa še vsi so bili zelo stari. Že to je bilo politično. Mi smo bili izrazito protirežimski band. Tudi režim nas je na tak način dojemal, kar so te tri faze dokazale. Potem v samostojni Sloveniji, pa čeprav nismo spremenili stališč, se je pa okolica spremenila do te mere, da smo zdaj postali komunajzarje. Zdaj smo pa mi, ki nismo bili nikoli v partiji, obkladani s komunajzarji od tistih, ki so bili vsi po vrsti kuhani in pečeni v partiji. In so danes vneti skrajni desničarji in veliki domoljubi in tako naprej. Neokusno je, če ti pač ljubiš svoj narod na račun drugega, ne? Znaš, ne, da ti pač povzdiguješ nekje svoj, da ne, se čuti tam neka prikrita agresivnost, ne? Veš, če ti imaš rad vse narode svojega in še vse ostale, pa verjetno nisi nacionalist, ne? Veš, se teda če si, pa ne. Veš, mislim, možeš spoštovati sebe in vse ostalo, ne? Od nekje 60-ih pa do 90-ih, za moj okusaj, se je pravzaprav vse zgodilo v tej moderni muziki. Kar se dela od leta 2000 naprej, je samo še neka reciklaža vseh tih možnih stilov. Prav gotovo, da se bo še pojavila kakšna jezna generacija mladih ljudi, ki bo pa imela čist neko svojo muziko, ne? Ki ne bo punk, ne? Ker se zgodovina nam ponavljala, ampak bojo to počeli na svoj način. Ne, ne morajo živeti tega, ne gre. Če avtorske pravice, ki so tudi majhna država, delno se ne plačujejo in niso pravično razdeljene, tako da motivacija mladih je v bistvu samo zapreti ven nekje, biti med svojimi in mogoče dobiti partnerje nekje ob tej priložnosti. Čeprav zdaj uradno ne obstajajo komisije za šund, pa mislim, da je zdaj veliko večja cenzura na radijskih postajah, kot je bila počasih. To, če pa probaš zdaj rezonirati na ta način, kot smo mi rezonirali včas, ne, je pa to najbrž samo še muzejska vrednost.